Liza in Pavle. Liza ima strašno rada svojega medvedka Pavleta. Kako tudi ne, ko je pa najboljši in najlepši medvedek na svetu. Vsako jutro počeše njegov gosti rjavi kožušček. Ajaj, kako bolijo tiste grabljice. Pavle bi ji povedal svoje, pa ne more, saj je takšne pasme medvedek, ki ne zna govoriti. Vsi medvedki morajo imeti snežno bele zobe, ga ostro poučuje Liza. In sploh ne opazi, kako proseče Pavle zavija z očmi. Kadar Liza slika, pozabi na ves svet. Pavleta vedno skrbi, ali bodo barvne packe še kdaj šle z njegovega kožuščka. Danes se gre Liza modno revijo. Medvedka je stlačila v punčkino oblekico. Oblekica je seveda za 5 številk premajhna, ampak Liza pravi, da je letos takšna moda. Pavle pa tiho zardeva in upa, da ga nihče ne bo videl. Vožnja s kolesom, kakšna mučilnica! Pavle se vedno ugrizne v jezik, ko vse tako trese, Liza pa neznansko uživa. Kamor gre Liza, tja mora tudi medvedek. Pavle godrnja sam zase. Zares duhovito, če te po ves božji dan cukajo za roko in vlačijo naokrog. Nekega dne pa Pavletu prekipi. Vse, kar je prav, si reče. Ali res ne vidi, kako me trpinči razvajanka? Samo nase misli. In jezno udari svojo kosmato taco ob tla. Takole že ne bodo delali z mano. Temu se pravi mučenje malih živali. Če se to Lizi sami ne posveti, ji bom posvetil jaz. V taco vzame glavnik in ji temeljito prečeše lase. Liza ga osuplo gleda in se prijemlje za glavo. Ampak sama lahko očistim zobe, obupano ugovarja Liza. Pavle pa je tako zatopljen v delo, da je sploh ne sliši. Potem jo zgrabi za nogo in jo začne vlačiti naokrog. Od groze ji zastaja dih. Liza se vsa prestrašena zbudi
in pogleda Pavleta poleg sebe. Se ji je vse skupaj samo sanjalo? Ampak, če je tako, zakaj jo Pavle gleda, kakor da ve, zakaj gre? Ubogi moj Pavle, kaj vse si moral prenašati, reče Liza, tesno objame medvedka in mu obljubi, da bo poslej lepše delala z njim. Pavletu je ob tem strašno toplo in puhasto pri srcu. Kako tudi ne, ko pa je tudi sam že dolgo zaljubljen v Lizo. Dragi otroci, zelo pomembno je, da vedno mislimo tudi na druge. Še posebej, če so nemočni, tihi in nas imajo brezpogojno radi.